Kristina, evo torej pozdravljena. Si profesionalna nogometašica, evo igrala si v Ligi prvakinj, imaš veliko izkušenj in pa znanja. Zakaj si se vseeno odločila, da se vpišeš in se nam pridružiš v Športni akademiji Pro Elium? Pozdravljeni. Že celo življenje se nekako borim sama. Potem sem pa zasledila preko Dominike Čonč vašo ekipo in začutila sem, da je to prava priložnost, da imam končno tudi jaz ljudi okoli sebe, kateri mi lahko pomagajo, da uspem še bolj. Zdaj, kakšno znanje ti je takrat recimo najbolj manjkalo? Celotno znanje. Mislim, preko let igranja v tujini pridobiš to znanje. Samozavesti mislim, da mi ni manjkalo, ker drugače mislim, da ne bi poskusila vse te stvari, katere imam za sabo. Ampak predvsem ekipo, neka organizacija, katera dela, planirano za športniki in zaupanje, tako bom rekla. Zakaj misliš, da je akademija oziroma Športna akademija pomembna za mlade? Kaj lahko s tem pridobijo? Ogromno. Predvsem v bistvu na tej samozavesti, kateri primakujejo mladim športnikom in bom rekla podpore, poleg staršev, profesionalne podpore, profesionalnega dela. Zdaj, če pogledamo tako, če bi ti obiskala oziroma obiskovala takšno športno akademijo kakšnih 10 let nazaj oziroma še kakšno leto prej, ko si bila 14, 15 in da imela vse to znanje, recimo, ki si ga zdaj dobila ali pa ki ga pridobivaš, kaj bi bila Kristina zdaj? Sigurno na boljšem nivoju, na boljši prepoznavnosti, ampak vse z nekim namenom, tako da v bistvu sem res hvaležna za to priložnost in jo bom le izkoristila. Zdaj, če pogledamo malo prvi letnik Športne akademije, kaj je bilo tisto znanje, ki te je najbolj presenetilo, ali pa lahko rečemo, kaj je bilo tisto znanje, katerega se ti je najbolj vtisnilo v spomin ali pa ki ti je najbolj pomagalo? Lahko rečemo tudi temelj, katerega smo delali oziroma katerega si spoznala v tem času. Najbolj so me impresionirali športniki. Ful so, ambiciozni. Ko smo se pogovarjali, polno idej in mislim, da preko tega bodo v bistvu oni ugotovili, da to ni noben bav, kakorkoli s temi svojimi sanjami, idejami, da kreirajo na tem. Preko vas pa vem, da bodo to uspeli. V akademiji ravno skušamo narediti to, da povezujemo isto misleče športnike. Kako je recimo ravno to, ko se zbere kopica športnikov, ki delujejo, ne vem, mislim, delijo svoje občutke, se vzpodbujajo. Kak je to, verjetno je to prednost? Sigurno, mislim, jaz sem ena starejših športnikov v vaši akademiji, tako da mislim, da je to super in tudi povezovanje vseh športov, da je to ena super ideja, super izkušnja za vse ostale športnike, ker vsak šport ima v bistvu neko svojo osnovo, svojo pot in mislim, da preko tega bodo pridobili ogromno izkušenj. Ravno to sem želel še vprašati. Bila si res med mladimi športniki, edina profesionalka. Kako si jih recimo ti dojemala? Vseeno mlajši imajo drugačne ideje, druge poglede. Kako si ti vse to skupaj dojemala? Super, mislim, vsi smo bili mladi in vsi v bistvu rabimo zrasti v neko osebnost in oni so zdaj na pravi poti, da v bistvu prepoznajo sebe, tako kot sem že prej omenila, da v bistvu pridejo do te svoje osebnosti in preko vas jaz verjamem, da bodo našli tistega pravega sebe, plus v klubih, katerih trenirajo in na to naj se ne predajo svojim sanjem. Dajmo še malo reči kakšno na temo grajene športne znamke oziroma družbena omrežja. Zakaj misliš, da je to pomembno? Za prihodnost. Predvsem za prihodnost. Športniki po karieri, nekateri so zgubljeni, nekateri ne vejo kaj in kako naprej. Tako da jaz mislim, da ob športu je še vedno, imaš v bistvu tisti določen čas v dnevu, da lahko v bistvu kreiraš na sebi. 100% si v bistvu fokusiran na svoje delo, na svoje v bistvu sposobnosti na igrišču in mislim, da za ekipo
ti lahko to uspe. Če si pa sam, se pa v bistvu lahko zgubiš, iščeš tiste prave poti, kako bi se usedel za mizo, naredil plan. Tako da v bistvu z pravimi ljudmi mislim, da je potem to mnogo lažje. Ravno si govorila malo o tem koncu kariere, na drugi strani tudi plan B, plan C, katerega toliko razlagamo, da more vedno biti, nikoli ne veš, če pride do poškodbe, karkoli drugega. Razmišljaš ti kaj o planu B in o planu C? Ja, jaz sama osebno sem zelo ambiciozna. Hočem uspeti trenutno v športni karieri, ampak tudi po karieri in mislim, da smo na pravi poti in da bomo našli tisto pravo mene še po karieri in da bom potem delala stvari, katere me veselijo. Torej še za na konec, zakaj bi torej svetovala oziroma povabila tudi ostale v športno akademijo Proelium? Predvsem zaradi pozitivnosti, določenega znanja, pravih ljudi, pravega usmerjena od osebnega trenerstva do psihologa, kateri je tudi zelo pomemben. Vem, da je še v Sloveniji ogromen tabu psiholog, ampak to ni nič slabega, vsi rabimo ljudi okoli sebe z strokovnim znanjem. Potem, da ne naštevam tebe, Jan, potem Damirja za posel, tudi ostalih prisotnih. In v bistvu, jaz mislim, da če imajo možnost, naj se nam pridružijo in s tem mislim, da bodo uspeli. Kristina, hvala in vse dobro. Hvala lepa enako.